Začenja se nova odbojkarska sezona 2018-19, smo tukaj v družbi gospoda Peterlina. Letos Sloga bo nastopala v C ligi, ne več v B ligi. Kateri so projekti in cilji te nove sezone? Poglejte, res je to, da smo se odpovedali B ligi, prav zaradi finančnih zmogljivosti, ki so pač nekoliko skromnejše kot v preteklih letih, in zato smo si zadali kot cilj, da nastopimo v deželni C ligi, vendar absolutno s kompetitivno ekipo, in bomo skušali naskakovati ponovno B ligo, da bi igrali v prihodnih letih spet v državni ligi. Moram tudi povedati, da smo imeli veliko sreče, se nam je pridružil med poletjem Loris Manja, to je pa igralec, ki je doma iz Gorice, igral je 20 let v italijanski A1 ligi, no zdaj bo nastopal z nami v deželni C ligi, bo pa tudi trener mladinskih ekip. Tako da si upam trditi, da bomo sestavili zelo močno ekipo in da bomo trd oreh za vsakogar. Upajmo, da se nam bojo cilji uresničili. Mislim, da eno vprašanje, ki je skoraj da legitimno, ste počutili dosti odsotnost, predvsem mislim na nivoju društva Sloga Teletabor, starega volka kot vi. Ma poglejte, kadar zmanjka eden izmed organizatorjev, se vedno nekaj zatakne. Verjamem, da je bilo tako tudi v trenutku, ko je moja prisotnost odpadla zaradi tega, ker sem imel to možgansko krvavitev in sem bil 7 mesecev v bolnici. To se pravi, da nekako je to, kar sem prej počel, kar sem prej pomagal, vse to je odpadlo in verjetno se je kaka luknja tudi pokazala. Vendar pa lahko obljubim, da sem že boljši, da okrevam z naglimi koraki in da sem prav kmalu spet vrnil na bojišče in pač zagrabil za delo, tako kot sem to delal prej.